Zdravljena, danes bomo spregovorile malo več o tečaju brazilske maderoterapije. Najprej o tem, kaj sploh je brazilska maderoterapija oziroma madero po perfect body metodi. Maderoterapija, kot verjetno že veš, ampak če ti vseeno povem, da je posebna tehnika masaže z lesenimi pripomočki. In imamo razne pripomočke, od lesenih šalčk, od lopatic, kock, valčkov, ki se vrtijo na različnih palicah, različne dolžine. In maderoterapija je v bistvu en izraz, ki je bil patentiran, tehnika, ki je bila patentirana valček, ki se vrti let sredi 90-ih let oziroma začetku 91. leta, če smo natančni, v Kolumbiji. In madera pomeni po špansko les, madera pa tudi les mahagoni, iz katerega so prvotno še izdelujejo lesene valčke. Valčki v Sloveniji se izdelujejo iz bukovega lesa, tako da obstaja pa več, tako da pod maderoterapijo rečemo vse vrste preoblikovanja telesa, terapevtske maderoterapije, preoblikovanje prsa, pomlevanje obraza, vse to skupaj spada pod maderoterapijo, ampak imamo več različnih vrst. Mi smo začeli z tečaji izvajati, najprej se sami naučili, pa pol začeli izvajati tečaje klasične masaže, o nas pa o tem imaš več v različnih ostalih videov. Danes bomo se bolj posvetile brazilski maderoterapiji, ampak da veš vseeno zgodovino, da ne reš vsega gledati, ker tukaj na hitro povem, kako in kaj. Tako da začeli smo najprej s tečaji klasične maderoterapije, potem pa smo začeli z tečajem, mi smo ga imenovali tečaj limfne drenaže z skodelico in se je uporabljala na tečaju ena skodelica, kot jo vidiš tukaj na sliki. In smo imeli celodnevni tečaj, da spoznaš osnove limfne drenaže, malo bolj poglobno, najprej se je naredil tečaj klasične masaže, potem pa si lahko naredila tečaj limfne drenaže po perfect body metodi z tole posebno skodelico, kjer smo izvajali dejansko, kar je sedaj moderno, bolj pod imenom brazilska maderoterapija. Zdaj, kaj pomeni brazilska? Brazilska masaža je v svetu znana kot ročna masaža, kot tehnika preoblikovanja telesa, tako da moramo poznati klasično masažo, moramo, da kaj je, pa vse različne vrste masaže, ki so namenjene različnim tegobom ali problemom ali izziva, kako narečem, kot so anticelulitna, kot so bovnova, kot so trigger point, kot so športna, terapevtska, vse ostale masaže, ne bom šla v to podrobno. In pa imamo pol imamo limfno drenažo, medicinsko, ko smo se učili, je to res zelo nežna, površinska, rahla, počasna masaža, v bistvu masaža, limfna drenaža, ki je namenjena bolj problematiki osebam, ki imajo problem z limfo. In pa poznamo bolj iz vseh teh stvari, se pa je razvila že pol dolgo nazaj, različne tehnike preoblikovanja telesa, kjer uporabljajo različne prijeme, različno znanje, da znaš ti vedeti, kdaj uporabljati bolj kaj limfa v osnovi, kako uporabljati to in kako uporabiti pri maščobi. Tako da tukaj v brazilski je pa mes med limfno drenažo pa med anticelulitno, ko je ful možna šlenki, razbijanje, da greš do fascije, to bomo pol kasneje vse šle v globino, da razbijaš maščobno celico, da greš do mišične fascije res ful globoko in med tisto limfo, ko je res ful površinska. Je pol ena tehnika masaže, brazilska masaža za preoblikovanje telesa, ki temelji na limfni drenaži, ampak ni tako naša klasična limfna drenaža. Če boš bilo kam hodla iti na limfno drenažo, tako opravljajo klasično, bo ful nežno, bo ful površinsko. Ampak tako da ta preoblikovanje telesa, zdaj je znana preoblikovanje telesa v Sloveniji, se možno izvesti različne tečaje po različnih metodah, preoblikovanje telesa, kjer uporablja pač vsak svojo tehniko in logiko. Tako da veš, da od tam izvira beseda brazilska. Brazilska maderoterapija pa je začela izvajati pred nekaj leti ena gospodična iz Bosne.
In iskovala pol skupaj brazilska madera terapija in je uporabljala ta izraz, je uporabljala šalčke in ostale stvari, tako da je ta tehnika znana bolj po njej. Mi smo pa naredili brazilsko madero po Perfect Body metodi, kjer je zajeto vso to naše znanje. Od klasične madera terapije, od limfne drenaže, od tečaja preoblikovanja telesa z ročno masažo, brazilske masaže in pa te tehnike z šalčkami, z valčkami. Kaj se razlikuje te skodelice, ki smo jih izvajali na tečaju limfne drenaže in pa te skodelice, kaj so sedaj, so malo, kot vidiš na sliki, so sedaj malo manjše, tanjše in imajo bolj ožji rob in bolj raven rob, tisti je bolj zaoblen. Tako da to je razlika tudi v funkciji in ko daš na kožo, pa povlečeš eno skodelico ali pa drugo, je razlika. In zakaj vakum, oziroma zakaj skodelica, ker ustvarja vakum. To bomo tudi bolj podrobno šle v teoriji, ko se bom pač posvetile vse cele plasti kože in kaj se vse dogaja, zakaj je različni valček. Tako da Perfect Body metoda brazilske maderoterapije zajema vse to znanje in mi ne uporabljamo samo skodelic, ampak uporabljamo tudi lopatico in tudi kocke. Z skodelicami uporabljamo tri različne tehnike, ki lahko nadomestiš prve valčke, zasegrevalne valčke, ker lahko segrevamo z šalčkami, lahko uporabljamo vakuum, pa lahko tudi delamo teptanje oziroma vibracijsko tehniko za fascijo. Tako da z šalčkami lahko nadomestimo mogoče segrevalne valčke. Naslednje vprašanje, bom si dala telefon na tiho, samo da dokončam. Naslednje vprašanje je, kaj je zdaj bistva razlika med klasično pa med brazilsko. Tako da pri klasični se uporabljajo različni valčki in nizkodelice. Mi smo to bolj klasificirali kot limfna drenaža in pol so naše terapevtke to skupaj vse uporabljale. Sedaj so malo manjši, ožji, tanjši valčki in dodali smo dve različni oziroma tri nove tehnike. Ne samo glajenje, posvarjanje, vakonje, ampak še ostale stvari, ki si boš učila na praksi. Ampak toliko, da veš. Tako da to je ta razlika. Kaj je boljše, klasična ali skodelice, je spet odvisno, ko boš razumela, ko bomo šle za nadaljne vse razumeti kožo, pa razumeti problematiko, boš pol imela znanje, da boš vedela, kateri valček, katero skodelico, pri kateri problematiki doseči oziroma tokom terapije mogoče spremeniti tehniko, spremeniti pripomočke, zaradi tega, da boš dosegla res maksimalno dobre rezultate. Če uporabljaš samo, kako naj rečem, da se nočeš nič pri nas naučiti, pa če hočeš samo kupiti valčke in ne boš upoštevala nič, kaj ti bom rekli, ne boš se učila naše izvedbe, našega zaporedja, naše logike, naše teorije, naše prakse. Potem tudi boš tudi, če boš izvajala, kako naj rečem, ko te nekdo nauči ali pa se sama naučiš, ali pa boš vadila tehniko klasične maderoterapije ali pa s skodelicami, boš dosegala neki rezultat. Lahko se zgodijo sicer kakšne neprijetnosti, kot so zelo velike modrice ali povečanje maščobnih oblog na določenem mestu, ker ne veš, kje je limfa, pa kam moraš voditi, pa kak je. Tako, to se ponavadi zgodi ob kolenu. Drugače pa boš imela neke rezultate, ampak kaj mi želimo, kaj je osnova maderoterapije v Perfect Body metodi, bilo katera, naj si gre to za obraz, prsi, terapevtske ali pa za telo, je to, da moraš imeti znanje o telesu, moraš imeti znanje o različnih problematikah in moraš imeti znanje, kateri pripomočki so namenjeni za reševanje katere problematike, da pol pa z lahkoto izvajaš prakso, oziroma se naučiš izvajanje prakse. Ponavadi je sicer ravno obratno, da hočejo najprej vedeti, pokaži mi, kako se delam, pa bom delal, pol pa pridejo vprašanje in problemi, zakaj ni rezultatov, oziroma zakaj je mogoče kakšna kožna maščobna guba nastala in mogoče zakaj je ena noga širša kot druga in ostale stvari. Zaradi tega, ker pač želimo, da boš res najbolj osvojila teorijo in na to prakso snemamo tole, da boš lahko maksimalno
osvojila vse, se naučila, pogledala za nazaj, vedno si pa pol vabljena, da nas vprašaš bilo kakšno vprašanje, smo ti vedno na volje, ker zaradi tega, kako me začnemo delati stranke, takrat se nam poredijo vprašanja, ker tukaj ti mi zdaj podajamo teorijo, ki je nastajala kar zdaj že moram reči 12 let na naši poti preoblikovanja telesa, ker smo res specialisti na preoblikovanje telesa in imamo res prakso, to si lahko pogledaš tudi o nas, o preoblikovanju telesa z vsemi možnimi aparaturnimi tehnikami, kozmetičnimi tehniki in pa medicinskimi tehnikami in sedaj masažnimi tehnikami. Tako da je Perfect Body metodo združeno vso to znanje, vse te metode, ki ti ga na najmožji, najlažji, najbolj enostavn način podajamo. Lepo po zaporedju, da se ti nalaga znanja, zato tudi ta videa, da lepo osvojiš celoto in da ko boš imela stranko, ne boš imela dobenih zadržko, ne boš imela dobenega straha in boš uspešno lahko preoblikovala vsako telo in podala uspešen rezultat. To je bilo to, kaj je brazilska maderoterapija po Perfect Body metodi, več pa v naslednjih videih, ki boš jih našla na ekranu.